danes v Pomurskem dnevniku. Prireditev ob kulturnem prazniku. Nove stopničke naših skakavk. Protesti kmetov. Čas maturantskih plesov. Jutri bo večinoma sončno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V telovadnici osnovne šole Turnišče so minulo nedeljo pripravili slovesnost o prihajajočem slovenskem kulturnem prazniku posvečenemu Francetu Prešernu. Več pa v prispevku. Osnovna šola in občina Turnišče sta organizirali prireditev o prihajajočem kulturnem prazniku, ki je posvečen Francetu Prešernu. Proslava pa je pomenila tudi zaključek že jubilejno literarno likovno multimedijskega ustvarjalnega natečaja za osnovne šolce. Častni govorec na prireditvi je bil direktor Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Damjan Damjanovič. Danes smo se zbrali, da se poklonimo dnevu, katerega smo označili za predsednik dan slovenske kulture. Slovenija se je v kulturnem boju skozi stoletja s pomočjo njenih zgodovinskih osebnosti, kot so Prešern, Primož Trubar, Galus in lahko bi še naštevali vsaj do poznih večernih ur, morda celo do jutra, dokopali do svojega jezika in na vse zadnje do svoje matične samostojne države. Kultura je v vseh porah našega življenja, v naravi, v ustvarjalnih umetniških panogah, v odnosu med ljudmi, v kulinariki, v gospodarskih dejavnostih, pravzaprav vse povsod. Damjanovič pa je v svojem govoru izpostavil tudi, da je Turnišče že pred časom ozavestilo vrednost in pomen svoje narave. V občini Turnišče ste že pred časom ozavestili vrednost in pomen narave. Konkretne vrednost in pomen močurskega svišča, sibirske perunike. Tako zelo zavestili, da ste ustrezno zaščitili njeno rastišče v občinskem odloku, varovano rastišče oziroma v naravni spomenik. S tem ste najboljši možni način pokazali stopno lastne skupnosti, skupinske družbene domine in omike, hkrati pa tudi stopnjo kulturne civilizijske ozaveščenosti. Vašo potezo gre namreč zlahka razumeti kot dejanje visoke kulture obče vrednosti, medtem ko je slovenska kultura na obrobju na skrajnem repu prioritet tistih, ki usodno odločajo položaje slovenske kulture. Svoj govor pa je zaključil z verzom Franceta Prešerna, kateremu namenjamo kulturni praznik. To, da praznujemo njega smrt dan in ne njega rojstni dan, je samo dokaz, kako posebni smo Slovenci, kadar je govora o različnih sovražnikih. Mestoma je zaznati, da jih ne potrebujemo zunanjih sovražnikov, namreč smo sami sebi včasih prehitro še dovolj. Pa smo vseeno navkljub vendarle vsem trenjem, ki se kaže v našem narodu, nekako vse turbulence preživeli. Kleni in ponosni, kakršni smo. Zato mogoče ne bo odveč, da zaključim takole. Vrmena bodo krajcem se zasjale in milši zvezde, kakor zdaj sijale, in pesmi bolj slovešče se glasbile. Pogovor pa je sledila še podelitev priznanj najboljšim na 40. literarno-likovno-multimedijskem natečaju. Nika Križnar ter Nika Prevc sta se odlično odrezali na tekmi svetovnega pokala v nemškem Willingenu. Slednja je stopila tudi na zmagovalni oder. Po sobotni tekmi v Willingenu, ki so jo izpeljali v neenakovrednih pogojih, so organizatorji na nemškem prizorišču pod streho spravili še drugo posamično tekmo smučarskih skakavk. Tudi ta je delno potekala v dežju, a je v slovenski tabor prinesla veliko več zadovoljstva. V finalni seriji tekme svetovnega pokala v nemškem Willingenu je vodilna v skupnem seštevku Nika Prevc skokom dolžine 146 metrov in elegantnim telemarkom napredovala z šestega na odlično drugo mesto. Sem pa danes srečna pa zadovoljna, da mi je po vseh težavah na koncu le uspel en super skok, kjer sem se lahko sprostila in uživala.
Boljša od naše tekmovalke je bila tokrat zagotovo Norvežanka Silje Opset, ki je pristala pri dolžini 150 metrov in pri tem skoraj da podrsala. Tretje mesto je osvojila Japonka Yuki Ito. Nika Križnar, sicer tretja po prvi seriji, je tekmovanje končala na petem mestu. Med dobitnice točk za Slovenijo pa sta se uvrstili še Katra Komar, ki je skočila 109,5 metrov v prvi in 116 metrov v drugi seriji ter zasedla 22. mesto. Ter Taja Bodlaj s kokoma dolžine 101 meter in pol ter 111 metrov in osvojila je 28. mesto. Ja, težak vikend je za nami, pa vseeno domov odhajamo vsaj z nekaj nasmeška. Danes kar lep ekipni skupiček, ponovno stopničke, lep skok Nike Prijevc, predvsem v finalu z svojim osebnim rekordom. Lep rezultat Nike Križnar, tudi Katra in Taja v točkah. Tako ja, danes smo res po tistem, kar smo dali skozi včeraj, lahko zadovoljni in gremo mirno domov. Pet slovenskih kmetijskih organizacij s Kmetijsko-gozdarsko zbornico Slovenije na čelu se pridružuje zahtevam francoskih kmetov, ki v zadnjih dneh s protesti opozarjajo na nevzdržne razmere v panogi. Gre za težave, na katere so po besedah kmetov tudi sami upozorili že na lanskem protestnem shodu. Tako kot francoski kmetje, ki nezadovoljstvo nad razmerami v zadnjih dneh izražajo s cestnimi blokadami, tudi oni na ravni Evropske unije pričakujejo naslovitev vprašanj glede uvoza žita in poceni živil iz Ukrajine, sklenitve prostotrgovinskega sporazuma med Evropsko unijo in Južnoameriško gospodarsko zvezo ter zelenega prehoda, ki da se izvaja na plečih kmetov. Da se bo na vrhu Evropske unije sprožilo to vprašanje, je prejšnji teden med obiskom na Švedskem napovedal francoski predsednik Emmanuel Macron. Ta je v zadnjih dneh, kot je povedal von der Leynovo, med drugim opozoril, da trenutno glede na nezadovoljstvo kmetov sklenitev trgovinskega sporazuma, o katerem so sicer tekla dolgoletna pogajanja, po njegovi oceni ni možna. Francoski kmetje protestirajo že več kot teden dni, pri tem pa ohranjajo blokade na vseh glavnih avtocestnih vpadnicah v Pariz. S tem stopnjujejo pritisk na vlado, nezadovoljni so zaradi delovnih pogojev, med drugim pa zahtevajo više cene za pridelke in ugodnejšo obdavčitev. Protestnemu gibanju so se pridružili tudi kmetje v drugih evropskih državah, med drugim v Italiji, Španiji, Nemčiji, Belgiji, Romuniji, na Nizozemskem, na Poljskem ter tudi v Sloveniji. Za dijake zaključnih letnikov pa trenutno potekajo maturantski plesi. Do zdaj je že nekaj dijakov odplesalo svoj najlepši srednješolski ples, mi pa si poglejmo nekaj utrinkov. Maturantski ples je ena prvih prelomnic dijakov, je edinstven dogodek, ki ga vsak običajno doživi le enkrat. In takrat naj bi bil nekaj posebnega. V zeleni dvorani Pucunci smo minuli vikend obiskali maturantski ples prvega dela maturantov gimnazije Murska Sobota. Svoj ples so v zeleni dvorani Pucunci v soboto odplesali tudi dijaki zaključnih letnikov srednje poklicne in tehnične šole Murska Sobota. Spremljali pa smo plese tudi na dvojezični srednji šoli v Lendavi ter v hotelu Termal, kjer so svoj ples podoživeli dijaki biotehnične šole Rakičan. Svoje plese pa so že prejšnje vikende odplesali dijaki ekonomske šole Murska Sobota ter prvi del srednje poklicne in tehnične šole Murska Sobota. Preverimo še, kakšna je vremenska napoved. Danes je bil v naših krajih pretežno oblačen dan. V Krajinskem parku Goričko smo opoldne namerili 13, v Lendavi 4, Murski Soboti 1 in v Radencih 7 stopinj Celzija. Jutri bo v zahodnji in osrednji Sloveniji pretežno oblačno, drugod bo še večinoma sončno. Ponekod bo pihal veter zahodnih smeri. Jutranje temperature bodo na severu od minus 3 do 0, drugod od 1 do 6, najviše dnevne od 8 do 15, na vzhodu do 17 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji v Murski Soboti in v Mariboru se bodo gibale med minus 3 in minus 2, po dnevi med 15 in 16 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo v severnih in vzhodnih krajih dokaj sončno, drugod zmerno do pretežno oblačno. Na Primorskem lahko občasno rahlo rosi. Pihal bo jugozahodnik. Še naprej bo razmeroma toplo. Temperature v naših krajih bodo zjutraj od minus 1 do 1, v petek tudi do 8, čez dan med 14 in 15 stopinj Celzija.
Toliko za danes v Pomurskem dnevniku. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.